Rogaška Slatina dobila novo parkirišče za avtodome. Na festivalu Pivo in cvetje v soboto rekorden obisk. V celjskem City centru skušajo slediti željam obiskovalcev. Robi Ribežl na klopi Zlatoroga naslednik Krisa Tomasa. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in vabljeni k spremljanju dogodkov dneva na televiziji Celje. V občini Rogaška Slatina so konec tedna namenu predali dve uspešno zaključeni naložbi. Ob športni dvorani Balinček, ob Sotelski cesti, so odprli postajališče za avtodome ter polnilno mesto za električna vozila. Dvorano Balinček, ki so jo zgradili pred 10 leti, pa so v letošnjem letu energetsko prenovili. Parkirišča za avtodome s polnilno postajo za električna vozila je občina Rogaška Slatina uredila v sklopu projekta Popotnikom prijazna turistična destinacija. Naložba je vredna 145 000 evrov. Mi smo želeli, kar je bila to tudi ambicija, da bi kateri od zasebnikov se lotil tega projekta, kot je bilo tudi predstavljeno, vendar ker se to ni zgodilo, smo investicijo prevzeli na občini. Zagotovili smo 6 parkirnih mest za avtodome, zraven pa še eno parkirno mesto za polnjenje električnih avtomobilov, s čimer sam potrjujemo zavezo iz celostne prometne strategije o trajnostni mobilnosti. To parkirišče je v celoti tudi sodobno opremljeno, zaenkrat je tudi brezplačno, bomo pa spremljali tok dogodkov in se kasneje po potrebi tudi odločili drugače. V vodstvu Slatinske občine so že dlje časa zaznavali potrebo po urejenem prostoru za avtodome, saj so se leti doslej zaustavljali na različnih mestih v občini. Seveda smo spremljali po mestu, predvsem ob vikendih, da so ti, ki imajo lastniki avtodomov, pustili svoje avtomobile na različnih parkirnih mestih. Zdaj bo to seveda odpravljeno in usmerjali jih bomo na to parkirišče, bomo ga pa tudi ustrezno označili ob vstopu v Rogaško Slatino tako iz zahodne kot tudi vzhodne strani. V Rogaški Slatini pa so v prejšnjih dneh zaključili tudi energetsko prenovo športne dvorane Balinček, za kar so porabili 110 000 evrov. Pred 10 leti smo zgradili to športno dvorano kot eno od najsodobnejših na področju balinanja v Sloveniji poleg Ljubljane. In takrat smo že ugotavljali, kako bi zastavili upravljanje in funkcioniranje te dvorane. Namreč balinari so povedali, da v dvorani nikdar ne bo potrebno več kot 18 stopinj Celzija in temu primerno smo tudi zastavili objekt. Vendar pa se je v tem desetletju pokazalo, da je težko optimalno upravljati z objektom ob tem, da škropiš ali vlažiš pesek v dvorani, ogrevaš dvorano in istočasno seveda ni najbolj pametno prezračevati. To ne gre skupaj in zato smo se odločili, da naredimo tako imenovan termoizolacijski obod debelini 14 cm. Vrednost celotne investicije znaša 110 000 evrov, od tega smo 15 000 pridobili tudi iz ekosklada. Z novim parkiriščem za avtodome občina Rogaška Slatina dodaja nov kamenček v mozaiku svoje turistične ponudbe in s tem upravičuje sloves svetovno znane turistične destinacije, o čemer pričajo tudi številna domača in mednarodna priznanja. Rogaška Slatina je v lanskem letu pridobila zlati znak zelene sheme slovenskega turizma, kar je do sedaj uspelo le 8 občinam v Sloveniji. V letošnjem letu pa smo na turistični borzi v Berlinu prejeli priznanje za uvrstitev med 100 najboljših turističnih destinacij na svetu v smislu trajnostnega turizma. Seveda to je rezultat večletnega dela na različnih področjih, kljub temu pa vsako priznanje vodi tudi to in nam bo na nek način spodbuda za še uspešno delo v prihodnje. Eden od prioritetnih projektov je tudi priprava in sprejem nove strategije razvoja turizma za obdobje 2020-2027, ker želimo vključiti čim več deležnikov, ki se ukvarjajo s turizmom, na drugi strani pa dobiti dober in predvsem izvedljiv program in projekt. Odprtje obeh novih slatinskih pridobitev so s kulturnim programom popestrili člani vokalne skupine Pušelc. V
Včeraj se je s parado po mestnih ulicah Laškega in festivalom Pleh Muzik zaključil 55. festival Pivo in cvetje. Organizatorji so bili z obiskom izjemno zadovoljni. Štiridnevno dogajanje je namreč v Laško znova privabilo številne obiskovalce, tako iz Slovenije kot tujine. Še zlasti veliko jih je bilo v soboto, ko so organizatorji zabeležili rekorden obisk. Jan Plestenjak, Bigfoot Mama in drugi znani glasbeni izvajalci so tudi letos na ulice Laškega privabili množico obiskovalcev. Festival Pivo in cvetje, torej tudi v 55. izvedbi, ostaja priljubljena popestritev julijskih poletnih večerov. Lahko rečem, da smo zelo zadovoljni. Včerajšnja sobota je bila rekordna, z zelo dobrim obiskom. Tudi prejšnji dnevi so bili zelo dobro obiskani. Prav tako smo imeli lep obisk na vseh spremljevalnih programih, kamp je bil lepo poln. Kot sem rekla, sobota je imela res krasen obisk, vsi odri so bili polni, se pravi Bigfoot Mama, Jan Plestenjak, tudi odr Laščan z glasbo 80-ih in pa temi cover bandi na temo Abbe, Beyoncé in pa Beatlov so pritegnili številne obiskovalce, prav tako pa odr Malc z elektronsko glasbo, ki je bil tudi zelo zanimiv in poln se skozi. Sobota je bila tista prava, kot je že verjetno dolgo ni bilo, vsi prijediteljni prostori so bili polni, nabiti, bili so tudi zanimivi izvajalci, izgleda, tudi izvajalci so tisti, ki še potegnejo dodatno število obiskovalcev. Vse pa mnogi nekako smo nekako že po tradiciji tudi hkrati obiskovalci te prijeditve, ker jaz mislim po 55-56 letih te prijeditve ti to prije pač malo v kri. Letos je Pivo in cvetje znova organiziral Laški stik, seveda v podpori občine Laško in pivovarne Laško Union. Za nas velik zalogaj, sploh ker smo tudi malo kadrovsko omejeni, ampak smo v bistvu lepo si razdelili naloge in se lotili tega, sicer v zelo kratkem času, ampak smo lahko tudi sami sabo zelo zadovoljni, ker smo dobro speljali. Življenje v kraju se v teh štirih dneh precej spremeni, a kot opaža Laški župan, Laščani še vedno podpirajo to tradicionalno prireditev. Moram, da so nekako Laščani, vse večina Laščanov živi za to prireditvijo. To je tudi prireditev, ki je iz njih samih zrasla, tako da vsa zahvala gre prebivalcem občine Laško, takratnim turističnim in hortikulturnemu društvu, seveda tudi pivovarni v tistih časih, ki je zaznala tudi priložnost promocije piva. In glede na to, da je pač to prireditev, ki je na konc koncu še vedno naša in Laška, so tudi v bistvu verjetno pripravljeni potrebujeti mogoče kakšno stvar več, kot bi jo v kakšnem drugem kraju. Skupaj so organizatorji našteli 75.000 obiskovalcev, kar je toliko kot v lanskem letu. V največjem nakupovalnem središču v regiji, celjskem City centru, so v minulih dneh poskrbeli za še eno novost. V nakupovalnih ulicah so namreč postavili 7 novih klopi. S tem uresničujejo želje obiskovalcev, ki so novost že sprejeli z velikim odobravanjem. V City centru skušajo svojim obiskovalcem poleg sodobne nakupovalne izkušnje ponuditi tudi prijeten ambient, prostor za druženje in sprostitev. Zato so že v preteklosti v notranjost objekta postavili različne elemente namenjene sedenju. Zdaj so obe etaži opremili še 7 novimi lesenimi klopmi. V obljubljenem nizu novitet za letošnje leto so tudi nova sedišča, ki so razporejena čez obe nadstropje v našem nakupovalnem središču. Še posebej ponosni smo, da je to plod domačega dela, domače inovativnosti slovenskega podjetja. Klopi so narejene iz posebej obdelenega jesenovega lesa in anatomsko oblikovani in pa seveda mobilni, da jih lahko tekom leta razporedimo po željah obiskovalcev in pa seveda razpoložljivosti prostora. Prvi odziv je odličen, pravijo v City centru. Ljudje res so bili željni teh možnosti sedišč v samem centru, da lahko med enim in drugim nakupom tudi posedijo in morda se družijo, da ni potrebno niti v kavarno se posedati in ja, smo ujeli želje naših obiskovalcev.
Nove klopi so iz jesenovega lesa izdelane po klasičnih postopkih ob upoštevanju visoke kakovosti, izgled pa je sodoben in inovativen. To pa ni edina novost, ki jo letos pripravljajo v City centru. Še kar nekaj jih je, morda omenim to, kar je najbolj aktualno in ki se bo tudi zdaj čez poletne dni izvajalo in tudi še v jesen. Obnovitev shop portalov naših trgovinskih pročelij v drugem nadstropju, nekako po vzoru iz vzhodnega dela, ki smo ga obnavljali 2014. Obiskovalci pa s pridom uporabljajo tudi sedala, ki so jih že pred časom postavili pred glavni vhod City centra. Robi Ribežl je novi trener košarkarskega kluba Zlatorog. Ribežl bo na klopi Laščanov nasledil Američana Krisa Tomasa, ki bo kariero nadaljeval na Japonskem. Celjan je v Laškem doslej opravljal naloge vodje mladinskega pogona, predtem pa je deloval v Celju in Šentjurju. V Laški dvorani Tri lilije imajo v teh dneh oziroma tednih eno skrb manj. Namreč uspelo jim je zagotoviti trenerja članskega moštva. Seveda, to jaz sem zelo vesel, da smo zbrali trenerja, kateri je znan v lokalnem okolju. Jaz verjamem, da bomo naredili mlado ekipo, da bo trener uspešen, drugače ga tudi ne bi zbrali. Ne. Robi Ribežl dobro pozna domače okolje. Laško, pa Šentjur in Celje, kjer je v preteklosti že deloval. On je bil moj favorit, bom rekel, že v samem štartu. Zelo sem si želel, da bi on, ker mislim, zgleda to, ko ste rekel, pozna okolje, Laško, Šentjursko. Seveda smo se tle najbolj obrnali na finance. Treneri, malo bolj renomirani treneri, so trenutno za nas preveč, finančno so prevelik zalogaj. V Laške morajo zdaj še dobro sestaviti celotno moštvo, ki bo na voljo trenerju Robiju Ribežlu. Ja, moram reči, da smo s trenerjem nekako ekipo že sestavila. V tem tednu se bo sestavil naš strokovni odbor. Če bo igralci potrjeni, mislim, da bo do petka že znana 90% ekipe. Odprto bomo postili še kakšno mesto tujca, seveda pa med sezono, da vidimo, kaj bomo rabili, kje bomo rabili. Tak da jaz mislim, da do konca tedna bomo lahko že veseli za celotno ekipo. V novi sezoni bo še večji poudarek na domačih mladih košarkarjih. Tle mislim predvsem Vodiškarja, Grda Dolnika, končno morata dobiti tisto šanso, da pokažeta, ali sta, ali nista, bom jaz rekel. Seveda imamo zatem kup mladih, od Glavana do Juca, do Kelnerja, seveda ti bojo letos dobili znatno možnost in bojo pokazali, z kakšnega testa so, če lahko v naslednjih dveh, treh letih dejansko računamo na neko okostje z njih. Ne. Kaj pa cilji? Brškone je za začetek glavni cilj obstanek v ligi. Seveda, obstanek je cilj, mi moramo stati stabilen prvoligaš. Če nam ponudijo možnost, da bomo prvaki, seveda bomo zagrabili tako, da je nekoč Robi to že naredil v Šentjurju. Ne? Pivovari bodo s pripravami na novo sezono začeli v avgustu. Jutri bo sončno, na Primorskem bo pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13, na Primorskem od 14 do 17, najvišje dnevne od 23 do 27, na Primorskem do 29 stopinj Celzija. V sredo bo po večini sončno in še nekoliko topleje, v četrtek pa spremenljivo oblačno, v notranjosti Slovenije bodo plohe in nevihte. To so bili ponedeljkovi dogodki dneva, hvala za pozornost, prijeten preostanek večera in nasvidenje.